Predstavljamo vam vozilo Škodo Kodiak z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 67.659 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji špušni lonec, kateri je v odličnem stanju, zadnje levo in desno zmetenje oboje brez poškodb, rezervoar goriva v odličnem stanju, obe zaščiti podvozja prav tako brez poškodb, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju, zaščita motorja brez poškodb, prednji odbijač vozila v odličnem stanju, prednje levo platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 3,40 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb s pneumatikami letnik 2020, katere imajo 5,20 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb, zadnje desno platišče prav tako brez poškodb s pneumatikami, katere imajo 3,78 mm profila in so letnik 2020. Desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb, s pneumatikami letnik 2020, katere imajo 4,84 mm profila.